Glede na to, da bodo naši reprezentanti spet lovili uspehe, sem se dogovoril za en trening, da bom tudi jaz v formi. Živjo, jaz sem bil zmenjen za en trening z ekipo Ježce do 15 let, ampak glede na vašo višino, jaz mislim, da sem nekaj zamešal. Ne, čaki, to smo mi. Lej, z veseljem bi te sprejeli v našo ekipo, ampak se boš prvo mogel izkazati. Sam, če bomo igrali, prosim, ne s komolci, ker me rebra pol res preveč bolijo. Ne, dobro, to bo ne skrb. Lej, zato imamo pripravljeno Šparovo navijaško majico z izzivom. Da pogledam. Med za tri točke. Glede na to, da sem v vaših letih tudi jaz kar aktivno igral košarko, mislim, da bo šlo. Super, se bomo pa tekmovali, kdo več tric zadane v eni minuti. V eni minuti, proti vam vsem. Ja, si pripravljen? Da sem pripravljen. Smo? Tri, štiri, zdaj. Ja! A ni bila not? Ne moram več. Ta zadnja ni šla not. Ja, bravo, punce. Nina, koliko košov je bilo? 24. 24? Jaz mogoče enega do dva manj, no, ampak tam. Vse si kar dober. Lahko še kdaj prijaš na trening, te bomo še kaj novega naučili. Z veseljem. Hvala, punce, in srečno še naprej. Jaz bom moral pa očitno še malo potrenirati. Mlade košarkarice in košarkari so v Sloveniji res izvrstni in bodo krojili reprezentančne uspehe, vsaj tako verjamem, v naslednjih letih in desetletjih. Lahko jih podpreš tudi ti, recimo s takšno navijaško majico, kjer v Šparu ob nakupu takšne majice en evro darujejo v razvoj mladih košarkarjev. Jaz grem pa trenirati. Da, počas bo šlo. Moram pa reči, da te košarka prav zasvoji in v želji, da bi vsi začeli malo trenirati, se gibati in da bi spet napolnili košarkarska igrišča. Jaz predajam to štafetno palico izzivov enemu mojemu dobremu kolegu in sicer cool fotru zate sem že pripravil majico in izziv, ki gre takole. Vem, da si za nič pri prostih metih, zato bo težko. V eni minuti boš moral nabrati 5 prostih metov, stave so že odprte, ti pa bomo videli, kako se boš izkazal.